kaj si rekel? Kaj je to? Pol trgovine bi mami pokupila. Kaj je to? Roboti, Sanja. Kaj roboti? So now that I found what I was looking for, I'm shining a light on the dark that I was coming from. Turn on the light for myself and go on down. See me for me. Ki je Sančela? Kaj delaš? Kaj smo zdaj naredila? Odala smo otroke. Ljudje, ki v vrtec smo jih dala. Katastrofa je bilo. Liam se je navado, Lukas je joka. Lukas je zdaj začel jokat. Prva dva dni je bilo v redi. Je šel, gremo se igrat. Danes pa... domov. Ja, bi se tudi šel igrat, samo domov. Ja. Tako da. Zdaj bomo pa mi da lepo šla. Bliža se rojsten dan Liama pa Lukasa. Liama 22. septembra. Lukas pa... 28, ne? Ja. Kaj, mami, si še zmatrana? Vos nekaj tak, ha. Ne vem, brez energije. Malo si žalostna, ne? Bi si mogla pustiti mala dva tam. Sanja se ponavadi bolj joka, ko pa mala dva. Ja, nečte pa gremo darilo kupit. V željo pa mata ba je nerfike, ker ona dva gledata za nekega youtubera, ko se strelajo z nerfikami, ko imajo nerf vore pa take finte. In hočeta imeti nerfike za rojsten dan. Te pa gremo kupit, samo najem kaj bo Lukas za toto nerfiko. On še petalina, ne, znam stisnet. Ne naznam, ampak dobro. Liam pa bi žiš, no. Liam pa žiš, no. Moram vam povedati, kaj je zdaj to ta moja punca draga rekla. Kaj rekla? Rekla je, to je Batman. Ne, če sem se zmotla, ne. Samo zdaj pa je malo zagrem. Rekla, Kristjan, to je Batman, jel? Jaz ni pa pokazal. Ne, Sanja, to je Batman. What? Kaj si rekel? Kaj je to? Pol trgovine bi mami pokupila. Kaj je to? Roboti, Sanja. Kaj roboti? Take velike puške, še pa nisem videla. Kaj je rekla? Ja, vse je Liam rekel, da bi imel ono veliko puško. No je nekaj takega, je rekel, da bi imel. Samo kak bo on? Ti so pa tudi neke kuglice za strele, samo on je rekel nerf, da bi imel. Zdaj, kakaj nerfike so. Veš kaj je finta, ne? To je tamo vas vse pogubila. Pa polamala. To te bo kupli metke, pa bo to ne bo več v enem dnevi nikjer. Ja, lej, želi si to met. Problem je zdaj, ne? Ker moramo isto kupiti. Ja, ker drugače bo ta skregala pa stepla. Isto moramo kupiti. Zdaj pa problem je tudi v tem, ker Lukas ne more streljati s takimi, ko lahko Liam streljati z njimi. Liam pa če imeti veliko, Lukas pa ne more imeti velike in zdaj imamo problem. Kako kupiti? Nič, a ti jaz imam en predlog, ne? Povej. Ti lepo tu pogledaj puškice, ne? Ja. Jaz grem pa nazaj te Batmane. Batmane, če ne veš, kaj je Batman. A few moments later. Liamček! Pa Lukas! Vidimo, da ta počasi rojstni dan, ne? Kaj misliš, da sta te ati pa mami kupla? Puška! Puška! Zdaj bom tam strelal, mene bom strelal, pa bom jaz se skril dol. Aha, se bomo strelali, okej. Pa Lukas, ti tudi da bi spuška! Kaj veš, kaka je? Snajperca. V kuferami jo imamo, jo vozimo. Tako da se domov prijemo, bomo razpakirali, bomo še videl. Ja, salat, puške, ti se imam zelo. Ja, ne? Lukas, ti tudi? Ja. Ti pa vse, kaj te, ti pa, Lukas se pa všeč, vse, kaj je bratec všeč, ne? Ja, lepo, všeč. Vredi, okej. Takle, kuma smo domov prišli. Damo Liamo puško, čaki Liam, čaki. Mama, Lukas puško. To je tvoja, lodje še. Pa? To je tvoja? Tista je pa Lukasova. To pa. O, Lukas, evo, izvoli. Ja, pusti, pusti. Kak se jače, hvala. To ti vsem mjestu mu hundao, kak strelaš? Strelaj. Še strelaj. Dis. Liam pa, kak, strelj Liama. Tak, bravo. Zdaj bomo še pa Liamo se stavila, zdaj si pa ti na vrsti Liam. What the fuck? What the fuck? Ne moram strelat.
Lahko, lahko, ti bom pokazal. Čaki, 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 zdaj še moramo sestaviti, ne? Vidiš, da še ni čisto sestavljena. Resno, da pokažem na ve. Čaki, ne, ni še sestavljena, veš, kaj ne moši jo našpanat. Čaki, lijam. Tu so metki, tu je skop. Skop je, moramo gor dati skop. Pa moramo dušilec gor dati. Ti bom pokazal, to je to jaz šaufat. Ni, da ni, evo, v metko tu, pa še tu smo kupili nekaj 20 metkov. Tam še ima Lukas metke, evo, le še že Lukas špila. Tu smo pa zdaj naredili, evo, čaki, de, takle, tam boš mogel držati, veš. Snajperca, prava snajperca, evo, dušilec, tu se metki nadajo, se samo suče. Tu je pa skop. Oh my god. Evo, pa daš spet drugega na ck, pa spet zarotiraš. Pa tudi ga. Ja. Pa daj ga notri, dok ni na filan, lahko še eno daš. Evo, si vidio to? Tudi ga. Tak, da Lija ima tule ogromno metkecov, pa tule gor se jih je lahko zahakla, pa tu, kaj si, dole, ti si oborožen, napoln. Lija ima nalada, tolku, American Sniper. Zdaj zdaj, kam bo strelil. Streli, Liam. Streli. Zdaj še pa tebi. Mamico je strelil. Vse posod letijo kugljice. Aha, jaz pa moram Lukas oladati, zaradi tega, ker Lukas ne zna. Nima še take moče, ampak čudno. Mislil, da ne znal streliti. Čaki, da ti naladam. Evo, zdaj pa lahko strelaš. Zanimivo, da znal streliti. Wow, bravo. Liam, tudi snajper. Streli, Lukas, kam boš strelil? Bravo, kak da uči neslo. Evo, zdaj pa streli ta nekam. Wow, še bo, Lukas. Wow, bravo. Skok na en teden kasneje. Ljudeki, tukaj, ko čujete po glasi, smo že vsi bolani. En teden nismo snemali zdaj. Tudi tako dolgo je trajalo, da smo naložili vlog. Pa tudi vlog ni dost dolgi. Kot bi mogel biti dolgi. Ponovadi je 10 minut minimalno. Zdaj pa te ne vem koliko. 7 minut, 8, ne vem. Vsi smo zboleli. Jaz sem zbolel, Lukas je zbolel, Liam je zbolel. Mi smo, zdaj gremo proti konci bolezni. Smo se že pozdravili, tako da Lukas pa Liam bo ta šla v podelek v vrtec. Komod, končno. Jaz tudi grem na boljšo zdaj z boleznijo. Zdaj pa mami danes zbolela. Ful se slabo počutim, lahko vam povem. Trujeno. Kaj vam moram povedati? Bila je skozi cel teden je bila pametna. Jaz pa ne bom zbolela. Evo, tu je zdaj hudiča, vročina. Zdaj pa ajaj. Kaj pa Liam dela? Liam pa Iger se špila na računalniku. Hvala, da ste gledali današnji vlog. Uživajte še naprej. Fajn se mejte. Pa pridite še kaj obiskat nas. Uživajte, fajn se mejte. Lajkajte obvezno video. In vidimo se kar kmalo. Ajde, uživajte. Čau! Ne morem se dreti. Adios. So now, that I found.